veliko, še danes vzamem Prešernove poezije v roko, predvsem, ko mi je težko. Najdem ne odgovore, ampak uteho. V njegovih pesmih vidim sebe, vidim njega, vidim svojega očeta. Črtomir Zorec je bil osebnost, ki je pomembna za promocijo Prešerna v Kranju. Zorec je bil tekstilec, tekstilni tehnik, ni bil kulturnik. Rodil se je na Dolenjskem, pisatelju Ivanu Zorcu, ki je v zibelko položil Črtomirju že z izbiro imena, da se bo ta nekega dne ukvarjal s Prešernom. Jaz očeta zelo povezujem s Prešernom. Mama nama je sestro za lahko noč brala Prešernove poezije. Kasneje sem sama, zelo hitro sem brala, sem vedno brala Prešernove poezije. Verjetno sem hotela ugajati očetu, ker sem vedela, da ljubi Prešerna, ker je bil on Črtomir, to se mi je zdelo fascinantno. Njegovi sestri je bilo ime Bogomila, ker se mi je zdelo še bolj nenavadno. To me je opozoril oče, je rekel, veš, Prešeren nagovarja mlado, staro, preproste in učenjake. V njegovih pesmih, če jih znamo brati, najdemo zmeraj košček sebe. Toliko strasti, kot je on čutil do Prešerna, lahko rečemo, da takega človeka težko najdemo. Mislim, da se je nekako osebil z delom Prešerna. Moj oče ni imel domačega kraja, ne. Prešeren je imel vrbo, domačo hišo, rojstno hišo, samo vedno je živel nekje drugje. Nekako je sidro odvrgel šele v Kranju. Tukaj se je Prešeren umiril. Tukaj je našel svojo uteho. In moj oče se je poosebil s tem, ker je tudi on pristal v Kranju. Takrat je našel svoj mir. Prešeren ni bil samo poezija. Prešeren je bil še veliko več. Ni bil samo ideja narodno zavedna, ampak Prešeren je bil človek z mesa, krvi, živel je. Mojega očeta je pač zanimala ta celota. Nikoli se ni spuščal v neko znanstveno prešernoslovje, ga je pa zanimalo, kako se je Prešeren umeščal v samem Kranju. Zato je tudi raziskoval, kaj je ostalo od njegove zapuščine pisne ali pa ustnih spominov. Včasih tudi stol v sobi nam nekaj pomeni. Tudi Prešeren je imel predmete in očeta so te predmeti fascinirali. Tega se je dotikal Prešeren. Tudi Prešernovo sliko je pridobil. In ta gospa, ki je imela to znano Prešernovo sliko, je poljubila to sliko, preden jo je predala mojemu očetu. Njemu je to veliko pomenilo. Tudi kje je on hodil Prešeren, s kom se je družil, kaj je vse vplivalo na njegovo življenje. Kot celota.
Ko je on nekaj našel, nekaj dobil, recimo, ko je v roko dobil papir, en del Zdravljice. On je kar vsakmu, ki je prišel takrat tiste dneve, je razlagal, kako je to v rokah držal papir, ki je Prešeren nekaj gor zapisal. Ni mislil, da bo kdaj v življenju to doživel, da je to nekaj tako krasnega, to mu je nekaj tako veliko pomenilo. Malo evforičen je bil, takrat je žarel. Februarja 1964 leta sem dobil iz Maribora prijazno sporočilo, da nam je tamkaj na voljo 8 originalnih pravnih spisov, izdelanih v Prešernovi kranjski odvetniški pisarni. Na vseh je lastnoročni pesnikov podpis. Konec februarja 1964 leta sem se ves v srhu radovednosti podal v Maribor, kjer je živel v svoji vili sredi vrta še vedno vojaško vzravnan kapitan Plajvajs. Predložil mi je očitno doslej dobro in skrbno hranjene listine in na vsaki od njih tako ljub nam pesnikov kaligrafično drobni lastnoročni podpis. Nekako pa Zorcu, kljub vsemu njegovemu prizadevanju in tudi zbiranju podatkov o Prešernu, ni pripadlo mesto v skupini največjih slovenskih prešernoslovcev. Ni se zares ukvarjal s Prešernovimi pesmimi, ni prinesel nekih novih uvidov v Prešernovo delo, pa tudi manjkalo mu je nekoliko te znanstvene natančnosti. Zorec je namreč vsa nova odkritja sproti objavljal v Gorenjskem glasu, kjer je imel večdesetletno rubriko po Prešernovih stopinjah in je v njej predstavljal vse, kaj je novega odkril ali prebral ali na kaj je naletel. Je pa pri predstavljanju teh podatkov velikokrat malce pretiraval, malce opisal kaj s preveč pesniškim jezikom, malce kaj opisal literarno, da je vprašljivo, če je v viru, ki ga je našel, res to tako opisano ali je malce dodal zaradi dramatičnega učinka. Prostori, v katerih je Prešeren preživel zadnje 2 leti življenja, so Zorca navdihovali in vznemirjali. In tudi to, da je Prešeren pokopan v Kranju, je spodilo neko idejo, da Kranj postane Prešernovo mesto. In on si je potem na večjih nivojih tudi prizadeval za to. Takrat je obstajal seveda Prešernov grob z nagrobnikom, obstajala je hiša, v kateri pa še ni bilo muzeja, na kateri je bila spominska plošča. Od ostalega je pa Prešeren bolj kot ne živel samo v čitalniških prireditvah in na kulturnih dogodkih. Zorec se je pa res potrudil, da bi dal Kranju zunanjo podobo, da bi bilo vsakemu obiskovalcu vidno, da je to Prešernovo mesto. Zorec je bil dober organizator. Poznal je ustrezne ljudi v kranjski občini in v drugih ustanovah, tako da mu je tukaj uspelo Prešerna predstaviti kot čarobno formulo, ki je odpirala vrata. Eden od prvih projektov, ki se jih je lotil, je poskus prenove Prešernove hiše. Verjetno mu je oče čutil, da je to dolžen narediti, da bi se ta hiša odkupila in da bi tukaj bil muzej kot spomenik Prešernu. Za ta namen je bila tudi hiša, v kateri je Prešeren živel in imel pisarno, nacionalizirana. Mariji Kokelj, ki je imela prodajalno tekstila, je bila hiša odvzeta in predana v mestno last. Odškodnina za to nacionalizacijo se je pravzaprav uredila šele leta 1999, ko je potekala obsežna obnova. 7. februarja 1949, se pravi na predvečer ob 100-letnici smrti, je ravno Črtomir Zorec razglasil ta prevzem. Naročili so takrat Frančišku Smrduju, da je oblikoval doprsni kip Franceta Prešerna, za ta kip je dobil tudi Prešernovo nagrado. In dejansko je to edina stvar, ki se je uresničila potem za skoraj 15 let, do leta 1964, ko je bil Prešernov spominski muzej odprt.
Čaščenje Prešerna je potekalo vsako leto v praznikih in to je ravno Črtomir Zorec eden najbolj zaslužnih, vendar ne v muzeju, ker ga ni bilo. Dolgo časa so se spraševali ljudje, zakaj se nič ne spremeni in Zorec se je zelo prizadeval, vendar očitno ni bilo nekega interesa, ne ta pravega političnega, ne širšega kulturnega, tako da je pač hiša mogla počakati. To je predstavljalo sramoto za Kranj, če beremo časopise z konca 40. let. Je precej pritožb, da proslava ob stoletnici smrti je bila lepa, ampak zakaj se pa ne da obiskati Prešernove hiše? Enostavno trajalo je toliko časa, kljub angažmaju in čeprav je Zorec nenehno opozarjal, je sramotno, da za razliko tudi od številnih manjših gorenjskih naselij, ki so takrat že imela svoje muzeje, da ga Kranj nima. In še posebej, da ga nima v Prešernovi hiši, ki bi se to najprej zaslužila. Eden izmed razlogov je to, da je bilo na začetku pomanjkanje predmetov, ki bi umestili v Prešernov spominski muzej. Glavni razlog je pa skoraj gotovo bil finance. Eden izmed možnih razlogov pa bi lahko bila tudi vloga vrbe v tej zgodbi. Vrba je bila že od leta 1872 naprej neko središče, kamor so Slovenci romali se posvečati Prešernu, in Kranj je bil v tem smislu zapostavljen. No, že takoj po vojni je bila ideja, da bi pohištvo iz Narodnega muzeja preselili tukaj v Kranj, pa na začetku glavni prešernoslovec takrat, ki je očitno te stvari tudi nekako določal, France Kidrič ni bil naklonjen tej ideji. Potem je pa kar nekaj časa preteklo, do leta 1963, da se je ustanovil odbor za ustanovitev Prešernovega spominskega muzeja. Ta odbor se je nekako dogovoril, da se pohištvo preseli v Kranj in tukaj v bistvu ustvari enkraten ambient. Vse pohištvo, ki ga je zbral in tako rešil pred pogubo Tomo Zupan, je prišlo po njegovi smrti v last Narodnega muzeja v Ljubljani. Ta pa ga je ob ustanovitvi Prešernovega spominskega muzeja v Kranju odstopil za opremo pesnikove stanovanjske sobe. Vse do začetka leta 1953 javnosti ni bilo znano, da je ohranjena skoraj celotna oprema Prešernove pisarne. Vedeli smo sicer, da je bila že od nekdaj navada odvetnikov taka, da so svoje službeno mesto s pisarno vred zapuščali svojim naslednikom v poklicu. A nismo bili tako smeli, da bi upali v ohranitev stare Prešernove advokatske pisarnice. Nenadoma pa smo v muzeju izvedeli, da ima originalno Prešernovo pisarniško pohištvo mariborski odvetnik dr. Hinko Schreiner. Trajalo je do 8. februarja 1964, da so to hišo odprli kot muzej ob udeležbi visokih kulturnih in političnih veljakov in s tem je ponovno poraslo zanimanje za Prešerna. In da so časopisi poročali, da so v tem tednu odprtja Prešernove hiše razprodali vse izvode poezij v Kranju. Njegovo največje življenjsko delo je Prešernova hiša. Ta Prešernova hiša, ki smo zdaj tukaj. Od ustanovitve Prešernovega spominskega muzeja do leta 1973 je bil kustos muzeja Črtomir Zorec. Potem ga je nasledila kustosinja Beba Jenčič. Ona je nadaljevala to tradicijo obeleževanja Prešernovih obletnic z kulturno-zgodovinskimi umetniškimi razstavami. V 80. letih potem tudi razširila program na ta način, da je začela vključevati v razstavni program razstave ob 8. marcu, kjer so razstavljale prav najvidnejše slovenske umetnice. In v 80. letih je ona bila tudi tista prva oseba v Kranju,
ki je začela razstavljati dela Prešernovih nagrajencev. Zelo velik projekt v njenem obdobju pa je bila prenova leta 2000. Postavila je novo razstavo in nov prostor, tako da je na sodoben način nadaljevala to tradicijo kulturno-zgodovinskih in umetniških razstav. Po drugi svetovni vojni se je s družbeno-političnimi spremembami iskalo figuro, ki bi povezala slovenski narod. In takratni odločevalci so prepoznali tudi lik Franceta Prešerna kot to figuro. In seveda zdaj se je bilo treba vprašati, kaj s Francetom Prešernom narediti in kateri prostor bi bil najbolj primeren za vzdrževanje njegovega kulta, ki bi služil tudi kot inspiracija takratnemu človeku. Prešerna so vendarle do takrat začeli upodabljati kot Prešerna revolucionarja. Tudi Smrtujev in Lobodin kip, ki stoji pred Prešernovim gledališčem, prikazuje Prešerna revolucionarja. Ker je bila Vrba takrat uveljavljena točka, kamor so ljudje hodili častiti Prešerna, so potem iskali način, kako pač tisti prostor oplemeniti. In poleg rojstne hiše so nekako sklepali, da bi bilo najboljše, da bi Prešeren tudi gor počival. Ta ideja je prišla tudi v republiški odbor za proslavo stoletnice smrti in tam je bila potrjena. Tako da to je bil precejšen šok za Kranj in Zorec je seveda bil poslan, oziroma verjetno je sam hotel temu oporekati in je na prvem sestanku uspel prepričati člane tega republiškega odbora, da gre za napako, da tega ne bi smeli storiti. Tako da so ta sklep razveljavili. Potem iz nekega razloga se je čez kakšen mesec ponovno to mnenje obrnilo in so ga ponovno potrdili in tako je Zorec moral še enkrat nastopiti in ponovno izpostaviti vse možne podatke, kar jih je imel na razpolago, s katerimi bi dokazal, da bi bil ta prekop napaka. Med drugim se je tudi oklenil nekega podatka, ki sicer v običajnih razmerah ni Kranju v čast, takrat pa je predstavljal eno zadnjih rešilnih bilk. Ko so postavili Prešernov nagrodni spomenik leta 1852, so pesnikovo truplo prekopali iz manjšega groba ob pokopališkem zidu na današnjo lokacijo, ki je oddaljena nekaj metrov od prvotne lokacije. Ampak ni pa nobenega zanesljivega podatka, da je ta grobar to nalogo dejansko dobro opravil, kot si zagre. Še danes ne moremo biti povsem prepričani, da je Prešeren zares pokopan na lokaciji, ki jo obiskujemo in obeležujemo kot njegov grob. In na koncu skratka mu je uspelo. Na jesen leta 1948 so Kranjčani izvedeli prav neprijetno novico, da se nekateri prešernoslovci z arhitekti dogovarjajo o prenosu Prešernovih posmrtnih ostankov v Vrbo. Toda vsi ti načrti so na srečo že preteklost. In opomin Kranju, da še bolj posveti skrb in ljubezen Prešernovemu grobu. Zorec je imel vedno kopico idej, od katerih večina še danes ni bila nikoli izpolnjena, ampak mu je pa uspelo pri organiziranju teh najpomembnejših, kar je to, da mora biti urejena Prešernova hiša v muzeju, to, da mora biti dostojen spomenik, ki so ga potem postavili konec leta 1952 pred Prešernovo gledališče, in pa še ureditev okolice Prešernovega groba, tam so uredili Prešernov gaj.
Kranj brez Črtomira Zorca bi bil verjetno drugačno mesto. Zorec je pomemben predvsem zato, ker je razmeroma zgodaj zasnoval neko širšo akcijo, s katero je promoviral povezave Kranja s Prešernom. Sklepam, da brez njega, da bi verjetno že prišli na ta nivo, kjer smo danes, ampak da bi trajalo precej dlje, brez nekega tako zagnanega posameznika. Mislim, da Prešernov spominski muzej bi imeli, zato ker so vseeno bili še drugi ljudje, ki so v Kranju budili kulturno skupnost. Bi pa gotovo cela generacija ljudi, ki so zrasli s to kultno podobo Franceta Prešerna v Kranju, jo ne bi bilo. Če bi danes on prišel tukaj le k nam med nas, bi bil zelo vesel. V tem času se je kljub vsemu nekaj naredil za mesto Kranj in za Prešerna. Bi pa rekel, še malo dodajte, da bo to bolj živo, da bo bolj razpoznavno. Glede na to, da smo udar dobili Prešerna v Kranju, jaz mislim, da ga moramo ohranjati. Ne samo ohranjati, častiti. Kot naj bi veljalo tedaj, tako mora biti vsaj danes nam vsem pred očmi, da Prešeren ne potrebuje kulta, pač pa študij in razumevanje. Njegove svobodoljubne ideje, demokratičnost, dobrosrčnost, nesebičnost, ljubezen do maternega jezika in vera v vez med narodi, to vse posnemajmo. S tem pesnika najbolj slavimo.